pozdravljeni. Danes smo se zbrali tukaj, da predstavimo Ne slišimo vas. Prve rezultate raziskave, mednarodne raziskave o poučevanju in učenju TALIS, ki je tekla zadnje 3 leta in je zbrala po celem svetu odgovore od učiteljev in ravnateljev v osnovnih in srednjih šolah. Raziskava je bila izvedena pod vodstvom OECD-ja in danes tukaj skupaj poročamo o prvih izsledkih. Zdaj bi pa prosila gospoda ministra, da raziskavo umesti v naš prostor. Hvala lepa. Zdaj jaz se najprej seveda vsem zahvaljujem za udeležbo na današnji tiskovni konferenci. Prvi del, bom rekel, težko pričakovanih rezultatov raziskave TALIS, ki je tekla v zadnjih 3 letih, je od danes naprej javen. Torej, od danes naprej imamo s pomočjo OECD-ja vpogled v to, predvsem, kaj si mislijo slovenski učitelji o delu v šoli. Gre za, kot se temu reče, in to večkrat radi poudarimo, gre za glas učiteljev. Kajti v tej raziskavi so primarno sodelovali učitelji in ravnatelji in zaradi tega je to na nek način tudi samo ocena njihovega dela, kajti to, kar nam tile prvi del rezultatov raziskave TALIS ponuja, je vpogled pravzaprav v ravnateljevo in pa učiteljsko delo po njihovih besedah. To je pomembno. Torej, ni to neko zunanje ocenjevanje na ta način, da bi jih starši ali kdorkoli drug na ta način ocenjeval, ampak je predvsem vpogled v delo po njihovih besedah. Zdaj, za nas to seveda pomeni za ministrstvo kot tiste, ki načrtujemo ključne politike, za nas to pomeni predvsem smernice za razvoj. Mnogo učiteljev se je vprašalo v preteklosti, kaj bo pravzaprav Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport s temi rezultati počelo. Počelo bo točno to, kar smo napovedali že konec leta lani. In sicer to bo eden od ključnih virov informacij za bodoče načrtovanje prenove kariernega razvoja učiteljev. Po domače rečeno, nek sistem, ki ni bil prenovljen, mislim, da tam od leta 1996, skratka iz sredine 90-ih let, želimo prenoviti, kajti kaže nam, da mogoče stvari v kariernem razvoju učiteljev niso več take, kot bi si želeli. In zaradi tega, ta prvi del in seveda tudi drugi del raziskave TALIS, ki pa bo sledil v začetku naslednjega leta, nam daje točno to. Skratka, daje nam neke smernice za razvoj, daje nam vpogled v delo učiteljev, daje nam vpogled v, če hočete, neko samooceno in tisto, kar je, seveda daje nam mednarodno primerjalni pogled. To je tisto, kar je seveda zelo pomembno. Zdaj, kaj nam ta raziskava, pa bodo seveda gospodje raziskovalci, gospe in gospodje, lažje in lepše to povedali, kot lahko jaz iz tega mesta naredim. Generalno rečeno, lahko ugotovimo primerjalno, seveda mednarodno primerjalno gledano, da imamo v Sloveniji dobre učitelje, ki so ustrezno pripravljeni na poučevanje, ki svoje znanje tudi nenehno izpolnjujejo, so predani svoje poklicu. Vsi pa seveda želijo, da bi, kajti vidijo kot svojo ključno nalogo podporo razvoju otrok in prispevek k družbi, vidijo pa, da mogoče potrebujejo več podpore pri svojem lastnem profesionalnem razvoju, želijo si več podpore pri izzivih, kot je IKT, torej uvedba digitalnih tehnologij v šole, želijo si več podpore pri izzivih, kot je
večnarodnostni, migrantski, kakorkoli, skratka mešane, pri mešanih skupinah. Tudi tu si želijo več podpore, kajti to je nekaj, kar so izzivi, ki so pred našo družbo in seveda učitelji kot tisti neposredni izvajalci v šolah to najprej tudi čutijo. Zdaj, učitelji ne samo, da želijo to podporo, ampak jo na nek način tudi zahtevajo. Za nas je pomemben podatek, da je učitelj približno 80% vsega časa od recimo ene šolske ure uporabi za poučevanje, torej za učenje in poučevanje, ostali del pa recimo za administrativne naloge in ohranjanje delovnega vzdušja. Delovno vzdušje je zelo pomembna zadeva v razredu in včasih, ko imate tako raznolike in seveda v globalizirani družbi bodo te raznolikosti vedno večje, je seveda ohranjanje dobrega vzdušja, ohranjanje nekega pozitivnega, varnega učnega okolja, ključnega pomena za delo učiteljev. Tako da, ko načrtujemo spremembe v smislu kariernega razvoja, bomo seveda šli v tej smeri, kot jo nakazuje ta raziskava, pa tudi tisto, kar nam sicer kažejo najbolj uspešni mednarodni sistemi. In to je večja avtonomija učiteljev, manj obremenitve, kar se tiče administrativnega dela. Potem več bomo dali poudarka na tako imenovanem mentoriranju. Torej, govorimo o tem, da učitelji, starejši učitelji, tisti z več izkušnjami in tako naprej, te izkušnje prenašajo na mlajše. To je recimo neka stvar, ki jo boste zaznali v tej raziskavi. Gre zelo preprosto za to, da mi imamo to mentoriranje za časa pripravništva, potem ga pa nimamo več. Ko učitelj postane samostojen učitelj, ko upravi strokovni izpit, tega mentoriranja na ta način, ko ga poznajo drugje, nimajo. Bi bilo pa zelo prav, da starejši, izkušeni učitelji te svoje izkušnje seveda prenašajo na mlajše in tu moramo mi tudi zagotoviti, da bo tak mehanizem v veljavi in da bo seveda, ker vse te stvari je treba sfinancirati, tudi sfinancirati. Tako da, lejte, mene zelo veseli, no, bodo pa predstavnik OECD-ja in pa predstavnica raziskovalnega inštituta, ki je v Sloveniji za OECD to zgodbo opravil, več znala povedati. Mene zelo veseli, da imamo danes ta prvi del, kajti kot rečeno, na to smo čakali, ker je za nas to ključnega pomena za načrtovanje prenove kariernega sistema učiteljev. Tako da hvala lepa. Pa zdaj bom dal najprej gospodu iz OECD-ja priložnost, pa potem seveda vam. Thank you. Thank you so much for the opportunity to talk a bit about the background of this study survey. So first of all, let's talk about what is TALIS actually. TALIS is the first international survey examining teaching and learning environments in schools. It asks teachers and school leaders about their work, their schools and their classrooms. The main goal of TALIS is to generate internationally comparable information which is actually relevant to policymakers, education practitioners and researchers. Until this cycle of TALIS, there were two previous cycles, one in 2008, the first one, and also in 2013. Slovenia also participated in 2008. And although TALIS is mainly focusing on lower secondary education, it has options to survey primary and upper secondary teachers and school leaders, and Slovenia also participates in upper secondary level. As you can
Lepo pozdravljeni, najlepša hvala, da ste prišli v takšnem številu. Bom najprej povedal, kaj je to TALIS. TALIS je torej mednarodna raziskava o učenju in poučevanju, da v učnih okoljih raziskavi učitelji in ravnatelji poročajo o svojem delu, o šolah, na katerih delajo in v razredih, v katerih poučujejo. Do zdaj sta bila izvedeni že 5 takšnih raziskav, leta 2008 in 2013. 2013 je tudi Slovenija pri tem sodelovala. Vključeni pa so tako učitelji v osnovnih in v srednjih šolah. So, as you can see, TALIS has grown considerably since 2008. Today, it surveys 260,000 teachers in 15,000 schools, which represents 8 million teachers across 48 countries. And as I already said, Slovenia already participated in 8 and takes up upper and lower secondary teachers as well. Raziskava TALIS je torej postaja vse bolj obširna, sodeluje približno 260,000 učiteljev v 15,000 šolah. So as you can see, TALIS increased considerably and now represents in all continents. TALIS is actually developed in a partnership, so it's not only the OECD, the educational systems of each country contribute considerably to it. Also, the European Commission, teacher unions, and an international research consortium who's actually dealing with data collection. So very briefly, just some context for TALIS 2018. The teaching profession has faced unprecedented changes over the past few decades. Students need to learn an ever-changing set of skills to thrive in digital and globalized economies and societies. This requires curriculum redesign that affects teachers' initial and continuous training. The working landscape of teachers and school leaders is changing with schools and classrooms more diverse than in the past. And also the profession is becoming more complex in a changing world. Therefore, there is a great importance for teachers and their principals to be lifelong learners. Okay. I'm gonna skip this. And so, as I just said, in light of today's challenges, professionalism became a must in the profession. And actually professionalism could be described by 5 pillars. So the first pillar is knowledge and skills, and that's what Volume 1 is dealing about. But there are further pillars like career opportunities, collaborative culture, responsibility and autonomy, and prestige, which will be covered in Volume 2, which will come out in the spring of 2020. So I would like to really briefly introduce the products that has been released today. In terms of the international report, also the data sets are available from our website. There is also a technical report which describes all the procedures and standards that we use across the report. And there are also some extra materials like country notes, launch videos, infographics. So, as I said, in March 2020, there is going to be the second volume of TALIS 2018 results, which will cover all the remaining 4 pillars of professionalism. And also the full TALIS dataset will be released at that occasion. So I would encourage you to visit the website where you can find all the relevant information, publication, data, and everything. Thank you.
Zdaj pa pravi rezultati Slovenije v Talisu. Torej danes poročamo o prvih 4 področjih raziskovanja, ki so bili v Talis vključena, o učenju in poučevanju v razredih, o značilnosti sodobnih učnih okolij, to je raznolikost, migranti, otroci in tujezični in ostalo, potem o začetnem izobraževanju in usposabljanju in uvajanju v poklic učitelja in priložnosti za nadaljnje izobraževanje in usposabljanje. Še enkrat ponovimo, da je sodelovalo 48 držav v raziskavi in šolskih sistemov, nekatere deli držav so sodelovali samostojno, od tega je 31 držav OECD in 23 držav EU. Poročilo, ki ga danes predstavljamo, primerja Slovenijo z povprečjem OECD držav, ki je tudi mednarodno rečeno v javnosti kot primarno primerjava. Poročali so učitelji in ravnatelji 3. triletja osnovne šole. To je zelo pomembno, da ne razumemo učiteljev v celoti, tudi razredni učitelji niso vključeni. In srednješolski učitelji in ravnatelji. Slovenija ima trende z leta 8 do leta 18, leta 13 nimamo trendov. In teh iz leta 8 so zelo redki, da nimamo zelo veliko, ampak imamo pa nekaj. V Sloveniji je sodelovanje bilo odzivnost približno 80% uspešna za vključitev v mednarodno bazo. Na vsaki šoli je bilo izbranih po 20 učiteljev ali pa vsi, da so sodelovali vseh predmetnih področij različnih. In odzvalo se je čez 2000 učiteljev osnovnih šol, 2000 učiteljev srednjih šol in čez 100 ravnateljev. Skupne ugotovitve, ki umeščajo Slovenijo v OECD prostor, so pravzaprav pozitivne. Slovenija ima nekatere prednosti, nekaj izzivov prav posebnih za nas in nekaj izzivov, ki čakajo vse države v OECD, v območju in v Evropi. Za vas novinarje, za javnost je pomembno, da veste, kje lahko vidite še do nadaljnjih informacij. Mednarodna poročila in tabele je predstavil že OECD. Vse je javno dostopno. Nacionalno poročilo je dostopno na naši spletni strani in Pedagoškega inštituta, na ministrstvu, bo tudi verjetno kakšen link, pa posebna spletna stran raziskave tudi imamo, tako da tam gor bomo objavljali vse, kar bo še prišlo. Pomembno je, da te predstavitve današnje bodo tudi objavljene in kratki povzetki in izjave za javnost. Kaj vemo o učiteljih v Sloveniji? Torej, raziskava nam je pomagala pogledati, kakšne učitelje sploh imamo. Mi imamo precej staro populacijo učiteljev, ki je starejša kot OECD povprečje, ki učijo tudi že zelo dolgo, imajo 20 let delovne dobe v osnovni šoli in so zelo dolgo zaposleni na isti šoli, potem izstopamo. Zelo veliko se udeležuje nadaljnjega izobraževanja in usposabljanja, kar jih kvalificira kot izkušeno delovno silo in delovne učitelje. Izziv pa je, da se bodo te učitelji kmalu upokojili in da jih moramo nadomestiti z novimi. Zato pa moramo poznati, kakšne so karakteristike učiteljev, ki sedaj učijo in ki vstopajo v poklic. Manjša se nam delež učiteljev, ki se odločajo za učitelja kot prvo izbiro. Nekateri poročajo tudi o slabih medsebojnih odnosih, še posebej v srednji šoli. Nekaj učiteljev bi raje izbralo drug poklic, kot bili učitelji. In imamo jih pa v resnici mlajših učiteljev razmeroma malo. Vse to bo pomagalo k strategijam privabljanja v poklic. Prednost Slovenije je velika podpora jasni razlagi snovi v šolah, v razrednih učencih. Naši učitelji izstopajo potem, da veliko pozornosti nadomeščajo temu, da jasno razlagajo na različne načine, da ponavljajo z učenci snov, kar je odlično. Izziv pa je, da manj spodbujajo strategije, s katerimi bi dosegli, da učenci razvijajo višje miselne procese. To poznamo že tudi iz drugih raziskav in se tukaj jasno kaže, kako je potrebno problem nasloviti in ga začeti reševati. Malo je projektnega dela, posebej dela, ki bi ga učenci opravljali dlje časa, samostojno, malo je dela v skupinah, ki bi prihajali do skupnega rešitve rezultatov različnih malo kompleksnih problemov in zelo malo učiteljev se pri nas, pa tudi drugje, ukvarja z nalogami, ki
nimajo neposredne rešitve ali poti do rešitve jasne naprej. Torej, izzivalne naloge in problemi so izziv. Pri preverjanju in ocenjevanju znanja so naši učitelji se izkazali kot avtonomni in strokovni, saj velikokrat porabijo svoje lastne preizkuse znanja za preverjanje otrok, kar je več kot v OECD povprečju. Zelo malo pa se vračajo učencem poleg ocene še pisno oceno njihovega dela in uspeha, s čimer bi jim omogočali, da prepoznavajo svoje dobre in močne točke in ocenijo svoj napredek. Vendar imamo pobudo formativnega spremljanja, ki pa pričakujemo, da bo v naslednjih letih to sliko spremenila, bomo jo pa še okrepili. Delovni čas učiteljev je bil seveda predmet raziskovanja. Izkazalo se je, da učitelji v Sloveniji v povprečju imajo približno enako delovnih ur kot drugje, 40, od tega polovico časa učijo, drugi čas pa namenijo drugim dolžnostim, ki smo jih natančno pregledali, največ časa porabijo za priprave na učne ure. Seveda smo pogledali tudi administrativno obremenitev, ki ni zelo večja kot v OECD povprečju. V osnovni šoli pač na teden porabijo 1 uro več kot vse države, v povprečju OECD, v srednji šoli pa ravno toliko. Je pa res, da porabijo za načrtovanje ur malo več kot drugi. Veliko znanja imajo iz uporabe IKT za poučevanje. Potrdili so, da se to učijo v času začetnega izobraževanja, da imajo nizke potrebe po znanju teh veščin in da se čutijo dobro pripravljene na uporabo IKT za poučevanje pri pouku. Vendar je uporabe IKT pri pouku še vedno malo, manj kot drugi. Ne čutijo se učitelji uspešni pri podpori otrok, ko uporabljajo IKT za svoje delo in zelo malo pričakujejo od njih, da bi IKT uporabili pri delu za projekte v šoli ali izven šole, recimo v tedenskih zadolžitvah. To je izziv Slovenije, ki nas čaka, torej veliko podbude je za IKT, morda se veliko podbude daje tudi porabi IKT ne samo za poučevanje, ampak za druge podporo izobraževanja in tukaj nas čaka pač nadaljnje delo. Raznolikost strukture učencev, ki jo učitelji učijo, je bila seveda zelo zanimiva tema. Preverjali smo deleže učiteljev, ki učijo migrantske otroke, ki učijo begunce, ki učijo otroke, ki govorijo drug jezik, kot je jezik pouka, in tiste, ki učijo otroke s posebnimi potrebami. Pri nas se je izkazalo, da imamo učiteljev, ki učijo otroke, begunce, migrante in drugojezične otroke malo. Imamo pa razmeroma podoben delež, kot je v OECD povprečju učiteljev, ki učijo otroke s posebnimi potrebami. Ti učitelji izražajo tudi željo, da bi se o tem bolj izobrazili in več spodbude pridobili tudi iz sistema. Ravnatelji obenem poročajo, da se na šolah dogaja veliko podpornih dejavnosti v razpoznavanju in spoštovanju raznolikosti. Potrjujejo, da učitelji večinoma mislijo, da je treba otroke čim prej naučiti, da spoštujejo druge obiske, kar je dobro. Varnost na šolah in nasilje je seveda vedno stalna tema vseh raziskovanj. Tukaj se je izkazalo, da je rednih dogodkov, ki jih ovrednotimo kot nasilne, v osnovni šoli največ zastraševanja, zmerjanja in drugih oblike besednega nasilja med učenci. Na 45% šol se to dogaja mesečno. V srednjih šolah je tega veliko manj, prevladuje pa na srednjih šolah uporaba in posedovanje drog in alkohola, vendar to le na 12% šol na mesečni ravni. Nasilni dogodki, ki smo jih tukaj zaznali, so nezanemarljivi in so vsak poseben potreben pozornost. Učitelje smo vprašali, kam bi sami vložili ali predlagali, da se vloži dodatna finančna sredstva, če bi sami zbirali, torej da izrazijo svoje videnje potreb v razvoju nadaljnjega izobraževanja. Izkazalo se je, da bi najraje, da naši učitelji v Sloveniji bi potrebovali kakovostno izobraževanje, usposabljanje in nadaljnji razvoj in da bi vlagali tja, šele potem bi vlagali v plače in tudi v zmanjšanje
administrativnih dolžnosti, s tem, da bi zaposlili na šolah več podpornega osebja. Izrazito manjši delež učiteljev, približno četrtina, jih kot pomembno prioriteto predlaga podporo učencem s posebnimi potrebami in svojemu izobraževanju na tem področju in socialno šibkim ali migrantskim ozadjem, še manj pa jih vidi potrebo po investicijah v IKT, kar je malo v neskladju s tem, kamor gre svet. Pri pripravljenosti na poučevanje so učitelji ocenili sami sebe, koliko se čutijo pripravljeni in tudi koliko se čutijo učinkoviti. Tukaj prikazujemo pripravljenost in lahko ugotovimo, da so dobro pripravljeni na poučevanje predmetne vsebine in pedagogiko posameznih predmetov. Malo slabše pa sami ocenjujejo, da znajo voditi razred, torej se vzdrževati delovno vzdušje v razredu in ukrepati z učenci. Majčkeno pa skrbi to, da so tudi ocenili, da znajo malo manj dobro spremljati razvoj učencev. Ta stvar bi zahtevala nadaljnje raziskovanje, kaj točno so pod tem poročali, kateri razvoj učencev so imeli v mislih, ko so odgovarjali na to vprašanje. Dobro so pripravljeni na uporabo IKT, vendar jo ne uporabljajo, to že vemo, in slabše so pripravljeni na poučevanje raznolikih okoljih, ampak glede na to, da tega manj, tudi to ni tako zelo zaskrbljujoče, pa tudi problem je nov, kar rešujemo. Nadaljnje izobraževanje in usposabljanje, kaj bi si želeli, več kot polovica se učinkovito ocenjuje predavanje in seminarje in se tudi udeležujejo tega največ. Veliko jih tudi bere strokovno literaturo, kar je odlično. Zelo radi gredo na izobraževalne konference, zelo pa se je povečalo tudi opazovanje med kolegi učitelji, hospitacije pri pouku in spremljanje dela drugega v zadnjih letih. Druge vrste izobraževanja in sodelovanje v učiteljskih mrežah, spletne izobraževanje in formalni izobraževalni programi so manj priljubljeni in manj obiskani. Še posebej je izziv manjše spletno predavanje in udeležba na spletnih tečajih, ki je v svetu postaja prevladujoča. Če zaključimo s tem, kaj se bo dogajalo naprej, raziskava TALIS seveda ni zaključena. Marca pričakujemo drugi del poročila o učiteljevih pogojih dela. Tam bomo izpostavili še bolj natančno njihove vire stresa, težave in občutenja na delovnem mestu. V septembru poročamo tudi o dodatni nacionalni študiji, ki smo jo izvedli skupaj z raziskavo TALIS, ko smo učitelje povprašali o tem, kako zaznavajo nasilje nad seboj v svojem šolskem okolju. To bo posebej dogodek, vas bomo obvestili. Raziskovalno delo pa bo šlo v nadaljnjih korakih v raziskovanje razlik med področji učiteljev v šolah, kako se po predmetnih področjih razlikujejo med seboj in kako so povezani dejavniki različnih, ki smo jih tukaj zaznali med seboj, kako zadovoljstvo vpliva na njihovo učinkovitost ali podobno. Uporabo izsledkov pričakuje Zavod za šolstvo, Šola za ravnatelje in SVIS. Ministrstvo se je že predstavilo kot velik odjemalec rezultatov. Zelo dragoceni pa bodo rezultati tudi za razvoj nadaljnjega izobraževanja in usposabljanja za učitelje in ravnatelje, ki ga ponujajo različni ponudniki po Sloveniji in upamo, da bodo odgovorili na želje učiteljev, da se jim ponudi tisto, kar si sami želijo in kar ocenjujejo, da najbolj potrebujejo. Hvala. Hvala. Če se mogoče kakšno vprašanje, prosim. Franja Žištviček. Mene zanima, kaj je vas kot raziskovalko mogoče najbolj presenetilo v skladu z drugimi raziskavami, ki jih poznate, ki jih na pedagoškem inštitutu spremljate vrste let. Recimo, vam je kaj posebej padlo v oči ali pa je kaj, kar se je zdelo, to že pa zdaj dolgo vem in to delamo dobro ali poznamo. Kaj se je vam zdelo, da ne bi isto? Ja, mene je presenetilo to, da so učitelji, ko so bili vprašani, so ocenili, da dobijo nekaterih stvari manj
kot bi si želeli, tako da tam bo potrebno mačkano okrepiti. Gotovo so pa informacije tokrat prvič tako podane, da lahko tudi ukrepamo na osnovi argumentov. Tale uporaba IKT, to vemo že, da je problematična, da jo, in tudi nismo vedeli, da je tako nizka uporaba pri pouku, kot se je izkazala, ker je veliko usposabljena in nikoli nismo zares vedeli, da je zares v primerjavi z drugimi uporaba toliko manjša. Vemo pa, da so tudi otroci malo slabše pismeni na teh področjih, kot so. In glede na to, da je Slovenija v preteklosti bila vodilna v razvoju IKT-ja in v teh področjih, je škoda, da izgubljamo. Torej, tu bo treba res narediti preboj.